Pozdravljeni. Tokrat vam bom predstavila svoj pastirski stan in svojo organizacijo življenja sredi gozdov, sredi zelenja, tako na samem. Kot lahko vidite, je prva zadeva, ki je, oziroma osnova je prikolica. Prikolice se zdaj večinoma uporabljajo za pastirje, zato ker se seveda mobilne postavite za par mesecev, pa jo odpeljete. Včasih je bilo to pač hiška, druge ni bilo, zdaj pač prikolica. Prikolici sodi solarna celica, ki je namenjena in moji elektriki v prikolici in primarno pastirju električnemu, tako da sem se jaz v svoji elektriki v prikolici delno odpovedala. Samo, da mi tik taka tamle urca, pa je to, pa sem jaz zadovoljna, da vem, da je elektrika. Pred prikolico sem si jaz postavila kot teraso, ampak v bistvu ni terasa, je namenjeno nečemu drugemu, kar vam bom zdaj podrobno predstavila. Tukaj namreč zelo piha, ne? Pa tudi hladno zna biti. Čeprav smo zdaj že druga polovica junija, je kar hladno. In prva stvar, ki sem jo postavila, je bilo tole. Ponjavo sem razpela, ker mi ta šotor, ki je originalen, te prikolci ni bil ok. Ker rabim še dodatno vodo za pranje perila in za pomivanje posode. No in najprej je bilo to. In potem, ker me je zebel, je bilo to. Sem prinesla kamenje, sem naredila kurišče. In, ker tukaj zelo piha veter, se je potem pojavilo to. In ker se je pojavilo to, je šlo to še malo naprej. In je to zdaj nastala v bistvu terasa. V bistvu ograjena zadeva, ki je namenjena temu, da lahko jaz zakuram ogenj. Če me ful zebe, da mi veter tega ogenj ne nosi okrog. Da lahko sedim v miru, da mi veter glih ne piha non-stop na glavo. Potem sem seveda še malo nadgradila vse skupaj z tem, da sem dala še rožice noter, ki sem jih dobila od sosede. In to je tudi edina stvar, ki sem jo dala sem, pa ni od tukaj. Kajti namreč vse ostale stvari, vključno s to plastiko, temi gumama dvema avtomobilskima, tem loncem, vse ostalo sem našla v gozdu ali na travniku. Te rožice sem nabrala na tej moji poti, po kateri se velikrat sprehajam. Prve že cvetijo, ivanjščice, vse so se prijele, sem ful vesela, tako da moj vrt bo v polnem cvetju. In to je nekaj, kar brez česar je bil tukaj težko. Seveda tudi te rožice, ki so okrog, so ful lepe in jih poznam in tako naprej, ampak to je moj vrt, to je moj, to je zdaj to, ko prijete sem, to so rožice. To veste, da je sigurno ženska roka. Mizo, originalno mizo iz prikolice nisem uporabila, zato ker mi je ful gross, prevelika, bela, nikakva. Sem šla rajši tja v gozdič iskati eno ogrodje od ene druge mize, ki je pogorela. In smo na to mizo, na to ogrodje v bistvu dali samo deske. Ta miza zgleda veliko bolj prijazna na oko, prijetna in še manjša je. Pod mizo so čevli. Tole je hrana za krave, žito oziroma pšenična krmna moka, ki se mi pač trgala, zato tako leži. Tole je kopalnica, kuhinja, pa še kaj. Zadeve, kar se tiče vode, perem posodo, perem perilo. Ampak to mi je vse meni jasno, znano, tako sem se organizirala, ker pač je to tudi doma. Tako delam brez elektrike. To je od doma prinešeno. Obožujem, mislim, to je bila prva stvar, ki sem jo dala v nahrbtnik, ko sem začela pakirati. Tukaj pa obešam perilo v senci, da ne zbledijo barve. No, in tole je moja hišica. To je moj dom. Najprej kuhinja.
kuhinja, umivalno korito ne uporabljam. Ampak imam tukaj desko podstavljeno, ne, ker to uporabljam kot pult, da se ne bi slučajno zlomilo ali pa karkoli. Tako da to ne uporabljam in tudi hladilnika ne uporabljam v kuhinji. Hladilnik zato ne, ker je na plin, nočem, da mi 24 ur na dan plin curi po prikolci, pa tudi tita ga ne uporabljam že ful let, tako da ne, je čist ok. Tole je voda, ki jo imam skozi pri roki, voda za pit, voda za kuhanje. Od posod imam to posodo, evo krompir kuhan. To posodo pa eno večjo za gretje vode, za pranje perila, pa za delanje testa za kruh. Pa ta ponev, v kateri pečem kruh oziroma jajca, karkoli. Seveda imam tudi svoje lonce, manjše, iz true hikinga, pa seveda to svojo kartušo, pa gorilnik in to mi bo prišlo prav, če bo kdaj zjutraj tako izmanjkal plina, ponovat mi ga zmanjka zjutraj, ker si hočem kavo skuhati, tako da bom si lahko vse en kavo skuhala, pa potem bombo zamenjala. Hrano imam tukaj, pa tukaj, tukaj imam še za piko v bistvu, pa tukaj imam konzerve in seveda, ker nimam hladilnika, moram vse nekje imeti zelenjavo in sadje. In zato uporabljam kopalnico, ker kopalnice kot take ne uporabljam, spet zaradi vode. Preveč bi jo porabila, tudi kaseto z temi odplakami bi potem morala nositi nekam v gost, pa stresati, kar se mi zdi čist noro. Tako da že v startu grem rajš na WC v gost, kot pa da to uporabljam, tako da to ni uporabno, imam pa vseeno za vodo. Pa za zelenjavo, pa za jajca, seveda stvari, ki sodijo v kopalnico, so tukaj noter, ampak kopalnice kot take ne uporabljam. Je pa fajn hladno tukaj, tako da 10-12 dni zelenjava tukaj komod zdrži in pa še na roki je zraven kuhinje. Tole je sta moja internet pa televizija. Knjige so posod, nekaj že kupljenih, nekaj od doma, posod ležijo. Zdaj, pokazala bom samo eno, tisto, ki je moja v bistvu sveto pismo, Velebit in njegov bilni svet. K njej sodita tudi tole te kartice, ljekovito bilje in pa seveda užitne divje rastline. S temi tremi se največ igram, s temi tremi knjigami. Zdaj, kar se tiče tele omare, recimo, je skoraj neuporabna. Mislim, zdaj sem spravljam, čez dan spravljam tukaj noter spalno vrečo, ker mi je pika enkrat strgala, ko si dela gnezdo v njej, če je sama na posli. Drugač pa jo ne uporabljam. Ta omara je tudi več ali manj, to bi se spravila na eno poličko. Tako da bi to omaro. In to zadevo, ki je zagretje in tudi ni v funkciji, ker je spet M je na plin, M ne dela tako, kot bi morala delati, to bi jaz vse ven dala. To, če bi bilo moja prikolica, to bi ven dala in na to mesto bi dala en kiperbuš, en štedilnik mali na drva, dimnik gor čez streho in milina, bi si lahko zakurila kadarkoli. Postelja je super, ker je toliko velika. Ni sicer bilo super, da je bila tako, ker je pač to starejši letnik prikolce, ampak smo zdaj to vse popravili, podložili in tako naprej. Posel je super, ker lahko spiko spiva na isti, tako kot doma. To je super. Super je tudi to, da smo prikolce postavili, tako da imam to okno na vzhodu, da me tako izjutraj sonce zbudi. To sem hotela imeti. In zato smo potem tudi na tako mesto postavili, da imam jaz takoj budilko izjutraj. Nasplošno mi je ful všeč, da je v tej prikolici toliko velik svetlobe. To mi je res hudo dober. Ampak se ta režim, kako
zasenčati potem, ne, ko je vroče, se to pa še vadim, to pa še ne vem, kako točno. Te omarce, to se prazno. To nimam, to ne vem, jaz sploh ne vem, kaj ljudje date v te prikolce, te omarce. Bog pomagi, tudi tole je vse prazno, ne. To je drugače postelja, vem, ta prikolca je že 4 narejena, ampak ne, jaz, če bi bila moja, pa če bi dolgo časa živela v tem pastirskem stanu, definitivno to omaro ven, pa to razrežem. Tudi na pol, da imam tukaj res en tak lep prihod, da je zadeva comfortable za tako, a ne, za dlje časa, ne za 14 dni, ampak za, a veste, 6 mesecev, ne, ali pa še več. Tako da to je to. Jaz sem se na to prikolico zdaj že navadila, niti je ne zaklepam, tako da če bi kdo prišel, pač ne si vzame kaj rab, če kaj rab, ne si skuha kavo, če si mora skuhati kavo. Seveda, največji issue je voda, ampak imam že tukaj cisterno za krave, v kateri je voda, a ne? Tako da, če ne bo dež padel, zdaj pa mi na polno tole bo treba nekako drugačna poven, da imam jaz za pranje perila pa za to, ne, s potoma roko mi ješ, pa tako. To je moj pastirski stan. Kaj ne rečem? Seveda, moja želja je še vedno in tudi sanjam to, a ne, da bi imela priložnost živeti v taki hiši, v kakršni je živel recimo Henry David Thoreau. V knjigi Walden življenje v gozdu jo opisuje in tudi na YouTube najdete posnetke, kako se lahko taka hiša postavi. Mislim, da je 3x4. Zelo enostavna, noter ena posla, ena miza, 2 stola, kurišče. Jaz bi dala na mesto stola recimo skrinjo, po skrinji bi imela potem oblačila. To je še vedno moja želja, ampak kot rečeno, se te novejši pastirski stanovi tako ne postavljajo, zato ker je pač to samo občasno in ne, na državni zemlji in tako da sredi gozda pač ne moraš postaviti kar tako neke lesene hiše, ampak ne, to še enkrat sigurno pride kaj tazga, da bom imela priložnost tudi v takih hiški živeti. Vsekakor je tole boljš, kot pa, da bi bila 6 mesecev v šotoru, ker ko pada dež, ko ful piha veter, je fajn iti v prikolico noter, drugače smo pa večinoma dneva se spiko tako ali tako zunaj, hodva okrog. Zdaj sem že par teh mest najdla v gozdu, ki so ful v redu mesta in pa gre v krtja ležati. Vseč mi je v bistvu to za veterje, ki ga mava, da lahko tukaj kaj delam, ali berem, ali kaj šivam, kakorkoli pač. Mislim, da sem si zelo funkcionalno naredila to svoje bivališče. Bom pa v enem drugem prispevku v bistvu vam pokazala, kako sem zadeve iz true hikinga nekatere skombinirala z življenjem tukaj, a ne. Seveda, nekdo drug ima avto, ali pa boste tudi najdeli kakšne motorčke pred takimi stanovi in je vezan na, recimo, na bližnje mesto. Mogoče tega ne bo uporabljal, a ne. Ne bo imel vode za pranje perila, ker bo nekam nosil pred perilo, ne, se bo hodil stuširati vsak ten nekam, ali domov, ali kakorkoli. Nekdo drug, ki je bolj vezan na trgovino, pa na te stvari trgovinske, a ne, bo tudi šel vsak drug dan, recimo trgovino, pa si bo kupil kruh, pa ne vem, ne, take stvari. Jaz za nalož tega nimam, a ne, jaz nočem tega imeti in me to ne zanima. In tudi sicer ne živim tako, da bi kam nosila, meni je to nekaj normalnega, tako da ne moram reči, da je to običajno, kako si ljudje to življenje v teh pastirskih stanovih novih organizirajo. Moj življenje je tako organiziran na podlagi življenja, ki ga itak že leta in leta živim, tudi sicer, ne. To je treba imeti v obziru, da ne bi kdo mislil, da ne, zdaj pa kar vsi čobani tako živijo. Ne, ne, ne. Ni to po tem priročniku, ne.
Tako da to je to. Lepo se mejte, lepo zdrav iz Like. Ja, ja. Moram jo pozdraviti. Reci, reci adio. Papa nač. Adio.